razstava Petra Rauha Prerezi, ki jo pač predstavljamo novembra letos v galeriji Škuc, je se nekako upisuje v neko širšo linijo pač Petrovih razmišljanj in sicer pač razmišljanj o materialnosti, o materiji in njihovi neki snovi sveta, kot on temu reče, in njenemu oblikovanju v material. In ti ostri posegi v galerijsko tkivo galerije Škuc na Starem trgu 21 pravzaprav pričajo o tem zelo nazorno. Gre za serijo intervencij in sicer, kot naslov dobesedno pač pove, prereze, zareze v galerijske stene, ki pač porodijo neke abstraktne, zelo toge molčeče elemente, ki delujejo po eni strani skulpturalno, kot pač neki momenti minimalistične skulpture, po drugi strani neke abstraktne barvne lise. Se pravi, po eni strani imamo izreze iz galerijskih sten, po drugi strani zareze v galerijsko tako rekoč kožo, ki kažejo barvne sloje, sloje beležev in na nek način konzervatorsko sondirajo 40 let delovanja galerije oziroma pač stoletno pač zgodovino tega prostora. Skratka, dva, ko na prvi pogled, no, abstraktna momenta vseeno pač motivira neka živa zgodovinska naracija, preteklost same galerije, številne razstave, ki vsakič znova zaznamujejo, oblikujejo tudi barno galerijski prostor, ne nazadnje tudi zgodbe ljudi in pač tega, kako se te upisujejo v ta prostor. Ne nazadnje odločitve, kateri deli galerije pač bojo izpostavljeni prek teh prerezov, prek teh izrezov, pogojujejo pač določene naracije. Naracije po eni strani, ki izhajajo iz samega materiala, ti zelo reliefno obeleženi koti, ki kažejo desetletja različnih barvnih premazov in delovanje vlage, pač po drugi strani pač različne zgodbe iz razstavne zgodovine, ki nekako odkrijejo neko zabrisano oziroma izbrisano oziroma zamočano za kulisje galerijskega prostora, kot je ta, kako odkrije ta luknja za nami. Se pravi, ti na prvi pogled molčeči nemi minimalistični elementi vendarle skrivajo pač neko narativno ozadje, čeprav kot takega ne izpostavljajo, ampak jih ne nazadnje tudi nekako motivira. Kot vidite, na sami razstavi se ti izrezi niso v nekem informativnem odnosu s svojim izvorom, pač namerno so dislocirani, dekontekstualizirani in pač s tem jim je pač dana neka samo svoja eksistenca, neka lastna eksistenca. Ne nazadnje se bi lahko rekli, da se res obnašajo kot neka minimalistična skulptura in po sami obliki, videzu in po sami pač postavitvi. Tako da pač tukaj pač pride do nekega vprašanja, s kakšnimi objekti tukaj imamo opravka, a gre za neko namerno koketiranje s minimalistično skulpturo ali gre za nekaj drugega. Da tukaj bi pač jaz dodal neko zakulisno informacijo, ki je ta, pač, da je Peter Rauch po nekaj svojim izvornem umetniškem poslanstvu fotograf. Tako da pač mogoče ta informacija da neko novo luč na te posege. Lahko jih dejansko pač beremo kot neko postavljanje v fokusu, v rakus, kot neko izpostavljanje pač pogledu. Pravzaprav ti s tem ti
skulpturalni momenti postanejo pač bolj dokumentarni, kot pravzaprav skulpturalni. Se pravi, pač neki momenti pogleda, rakursiranja, ki se zdaj pač materializirajo v tej obliki. Nekaj zelo to besede, način pač spremljanja pogleda. Za nami se nahaja tudi nek, kako bi rekel, zelo, zelo eklektičen arhitekturni moment, namreč ta kot, ki pač posluži kot neko izhodišče za skulpturo, za ta viseči objekt, ki visi v levi sobi, ki pravzaprav predstavlja nek otis nekega zelo nazornega zagrevaškega kota. Pač to je nek prostor, ki je neštetokrat menil svojo namembnost. In pač ta arhitekturno in graveriško zelo, zelo razgiban kot, kjer se stikajo kar tri oboki s temi električnimi škatlami, pač postane nek moment, ki ga pač, naslednji moment, ki ga hoče Peter izpostaviti prek tega otisa. In tukaj spet najdemo lahko neko paralelo s bolj fotografskim branjem. Če je fotografija neko tisto svetločutno snov, pač tukaj imamo spet neko indeksikalnost nekega otisa, ki je pač zdaj tukaj zajeta v nek konkreten material. In pač spet dokaj dekontekstualizirano, bi rekel spet nekako skulpturalno, zelo galerijsko pač predstavljena, nižja od tega arhitekturnega izvirnika, brez kakšne neke točke, kjer bi se zadeva s pogledom stikala in pa pravzaprav pač predstavlja v neko novo izhodiščno točko za branje same razstave. In spet pač se lahko tukaj debatiramo, ali gre za nek kiparski, ali gre spet za nek dokumentaristični moment. Tisto, kar bi mogoče moral povedati na začetku, kar je pač nekaj najbolj očitnega in verjetno najbolj temeljnega za branje te razstave, da je pravzaprav zadeva tukaj le zelo dobesedno, saj specifik v tem, da res ne vnaša tujih elementov oziroma da ničesar ne razstavlja pač razen same galerije, razen samega galerijskega prostora, njenega hladnega pogona, pravzaprav nekih določenih razstavnih protokolov in pač ne nazadnje nekega galerijskega pohištva, ki je že v prostoru. Pravzaprav na ta način nekako razstava pač se zaviha sama vase. Pravzaprav gre za nek prostorski lup, kjer se pravzaprav del galerijskega prostora prepelje oziroma privleče v samo galerijsko notranje. Gre za nek pač poudarek paradoksnosti prostora. Pač, kako sem napisal v razstavnem tekstu, za neko antirastavo, kar se tega tiče. Ne nazadnje, dober poudarek tega je ta pot teh praktikavlov, ki so pač stalnica v galerijskem prostoru, ki so sicer zloženi v kotu in služijo za različne dogodke, ki so tukaj le zdaj pač v neki enostavni arheološki inštalaciji pač razstavljeni pač in postavljeni v nek nov odnos s prostorom in sicer to je odnos nekega mapiranja, neke zelo pogoste rute gibanja zaposlenih v galeriji, se pravi od pisarn do kopalnice. Edini moment, ki nekako ne ustreza tej definiciji pravzaprav najdenosti v prostoru, je pač fotografija na tej steni, ki je naslovljena za potrebe te razstave, navodila za branje.
In sicer bi jaz nekako ločil to fotografijo od celote vseh drugih pač galerijskih posegov. Pravzaprav gre, bi jaz rekel, za neko berilo, skoraj da, za nek tekst naslov, to je nov naslov enega starejšega dela, tukaj ne nakazuje. Gre pravzaprav za nek namig, za nek ključ za branje celotne razstave in sicer v neki njeni bistveni potezi. Pač gre za fotografski posnetek nekega kota, nek hkrati zelo abstraktni in konkretni moment. Nek moment, ki tudi optično nekako prevrednoti to razmerje zunaj, notraj hrbtnega in sprednjega, konveksnega in konkavnega, kar je pravzaprav nek poudarek celotne razstave teh kotov, teh son, teh pogledov pod kožo, teh izpeljav oziroma zaobrnitev hrbtne in sprednje strani. Na ta način je pač ta podoba, neka podoba, tekst, neko dejansko navodilo za branje vseh ostalih posegov, ki se zgodijo v tem prostoru in iz tega prostora.